zdaj si predstavljamo, da sem jaz Slovenija. Jaz sem Slovenija. V meni se je v teh letih nabralo... ...tak, da bi se ga rad enostavno rešil. Ni tak velike školjke, ki bi lahko požrla ves slovenski... Zraven pa še imam občutek, da sem malo zaprt, ker se ga ne morem rešiti, ampak... Rad bi se eno pritisnil kljub suhim slivam, ne pomaga. In veš, da ljudje od 3 let na stranišču, ko sedijo, lahko tudi kaj prebereš na stranišču, med tem non-stop malo pritiskaš, ko bereš, samo trenutek, Pamela, te lahko prosim samo za sekundo, veš, od napenjanja sem malo švicno po čelu, če me samo malo popivnaš. Tako, hvala, evo, vidiš, na mesto atentata, je to dosti boljše. Ok, hvala ti, Pamela, zlata si. Poglejte, človek čita na stranišču, te ste vi vedeli, da si je Slovenija, naša država, prekrasna, čisto inkognito sposodila prejšnji teden še dodatno 1,5 milijarde. Veš, ko si že sposojaš, daj sposodi si še 1,5 milijarde, ne? In naš, to je časopis, to piše, ne, to čitaš časopis, veš, ko čitaš, med tem pritiskaš 63,2% BDP, kaj to je, ne vem, je javni dolg za 2014, kot ga je sredi meseca napovedala Evropska komisija, kaj je to komisija, to je ne vem. In 74,2% BDP bo po oceni Brusla javni dolg znašal 2015, stari. Bolj delamo, več smo dužni, jaz ne razumem, kako to gre. In zdaj ti kakaš, ne. In zdaj bi se rad pokakal in potem se pokakaš, hočeš spustiti vodo, če ni voda, je to WC na štrbunk, ne, to, kar lahko daš noter, da se obrišeš, papir vzameš, tam si se obrisil, tega mi zdaj ni treba kazati, ne. In potem seveda še moreš s to metlico malo zdaj rešiti in zdaj si ti predstavljaj, ne, da Slovenija je taka država, ne samo, da mi se svojega d**ka ne moremo rešiti. Mi še vsakodnevno državni d**k moramo jesti. Tako da si predstavljaš, da bi to zdaj bil d**k in da bi ga jaz mogel zdaj... Ujek, ujek, in bi rekel, in bi rekel, in bi rekel, vse se hecam, državljanke in državljani, to je gledališki d**k, to je d**k, to sploh ni pravi d**k v gledališču, vse, kar vidi d**k, to je sladko, gospa, bote probali, ni, Hamo, prosim.